V tem videu si bomo zdajali, da smo imeli prištevanje uh, ulomkov. Če, se, če ste slučajno naleteli na tale videoposnetek zdaj uh, in se prvič srečujete z ulomki, priporočam, da pogledateračne videoposnetke za nazaj, kjer so razlago, kaj sploh so ulomki uh, in kako se z njimi reče. No, pa gremo se zdaj, mi, loti teh naših treh primerov. Tri primere bomo naredili. Prvi primer je. 15, 16, tin plus 5, 12. Se pravi, rekli smo, da prištevanju oblomkov moramo imeti skupni imenovalec. No, in skupni imenovalec dobimo tako, da te le imenovalce razbijemo na pravi faktor. 16 dobimo tako, da množimo 2 z 8. 8 dobimo tako, da 2 množimo 4, in 4 dobimo tako, da 2 delimo. Zamek. Tole, tole je 16 razbit na prav faktore. In naš skupni imenovalec bo zagotovo imel dve, oziroma štiri, četiri, dva, četiri, dva. Dajmo še 12. Zamek. 2 krat 6 in 6 je 2 krat 3. Zamek. Zamek. Zakaj nam zdaj pride prav, da mi znamo razbiti tale število na prav faktore. Dvoji sta že noter, rabimo še eno trojko. No in skupni. Imenovalce bo kar produkt telih, pravi, število, znak 2, krat 2 je 4, krat 2 je 8, krat 2 je 16, krat 3, 16 krat 3 je pa 48. No, in imamo zdaj te dve ulomke na skupnih imenovalcih, in gremo zdaj le tako. Če hočemo, mi iz 16 dobiti 48. Moramo tole množiti str. Zato moramo tudi števec množiti str. Splošno števec je 15. Če hočemo iz 12 dobiti 48, moramo tale imenovalc množiti str, ali pač 4, števec moramo prav tako množiti str, da, da ne spremenimo vrednosti tega ulomka. Splošno 15. No, in zdaj lahko tole normalno poročunjamo, ker imamo oba ulomka na skupenem imenovalcu. Splošno 15 plus 20. Pa je pa 35, no, in tole je pa rešitev. Gremo zdaj na naslednji primer. Recimo, da imamo opravka z um, 8,25 in plus 7 desetin. Zdaj tu je, lahko rečemo odkole. Najdete, treba, skupen imenovalec. Um, In če rečemo tako, ne? 25 krat 2 je 50, to je pa ravno tudi um, 10 krat 5, se pravi, v skupni imenovalcu bo kar 50. Prav pri takih številih se je dobro, da zdaj ne gremo spet razbijati na pravi faktorje, se je dobro tako le mal vprašati, ali lahko hiter pridemo do rezultata. No če hočemo iz 25 dobiti 50, moramo to le množiti z 2. In da ne spremenimo vrednosti v lomka, tudi stole množimo od 2, se pravi, števec množimo od 2. 8 krat 2 je 16. Če hočemo iz 10 dobiti 50, moramo 10 množiti z 5, da ne spremenimo vrednosti v lomka, moramo tudi števec množiti z 5. 3 krat 5 je pa 35. No, in rezultat 6 plus 5 je 11, 10. 22, 30, spravljeno 51, 51, 50. In 50, 50 in. Če bi hodili tole zapisati z celim številom, ne, bi bilo 1 in 1 50. Ne, ker 50, 50 plus 1 50, spravljeno tole je 1, tole je pa 1 50, ina, je ravno. Če bi tole, a ne se štev, bi dobil tale del. No, pa še naš zadnji primer, se pravi, um, naš tretji primer je pa sedem petnajstin plus dve devetini. No, in tole. Tole je. Um, Rešitev naslednja. Zabavno, spet nimamo skupnega imenovalca, moramo poiskati, pa da je zdaj, ali pa razdeliti na prav, faktore. Zapravo 15 je 3 krat 5, zapravo z jihra bo v imenovalcu 3 krat 5, to lepa 3 krat 3. Zabavno eno trojko že imamo, rado imamo še eno. 3 krat 5 je 15, krat 3 je 45. Zabavno, skupni imenovalec teh dveh ulomkov je. 45. No, in gremo zdaj pač um, poračunati števce. Se pravi, če hočemo iz 15 dobiti 45, moramo množiti strik, zato moramo tudištevec množiti strik. 3. 3 krat 7 je 21. 45, če hočemo dobiti um, iz 9, moramo 9 množiti petkrat in tudištevec le treba množiti spet. V dvakrat pet je deset. Vidno je, treba je dobro znati množiti, če hočemo kar koli delati v loncih. V matematiki se vedno, se snovi, vedno nadgrajujejo. No, in rezultat bo 45 uh, v imenovalcu in 31 v števcu. Se pravi 31, 45 in.